dobro jutro, čas je za fitness. Na poti fitness, da se malo razgibam, preden štartam z dnevom. Danes bo dober dan. Peljemo se na predavanje, zdaj mi pogledal, sem spet pozabil, in sicer na Tržaško in to je območna obrtna podjetniška zbornica na Viču. In sicer vitalni na delu s pomočjo zdravja, zakonodajen okrepi s pozitivnimi učinki. To je kup enih predavateljev, ki bo danes predavalo, med njimi smo pa pol tudi mi. In naš naslov bo pas na delovnem mestu. Jaz sem bom danes povedal, da vozim, pa gledam, pa vse živo delam, ampak rečemo, da grem čist počas in da je to varno. Res bom povedal, prisotni bodo podjetniki, prisotni bodo direktori podjetij in govoril bom o tem, zakaj je prisotnost psa, zakaj je prisotnost psa dobro vpliva na zaposlene v podjetju, kako mora biti pes gojen, da ga lahko sploh tja pripeljemo, kakšen je primeren prostor v pisarnah za psa, kar se mi zdi pomembno, in kako je potrebno urediti pravilnike. In sicer mi smo se zdaj odločili, da bomo podjetjem pomagali pri tem. Dosti podjetij želi biti Google, pa Facebook, pa Amazon, pa dajo tiste fuzbal mize za mali fuzbal noter, pa dajo neki čips, pa hotele, pa mislijo, da se Google. Ne? Mislim, da je ful bolj pomembno, da se ukvarjamo s tem, kako ljudem bolj prijetno narediti okolje in ena izmed teh stvari je definitivno, da bi lahko pripeljali svojega psa. Če že hočejo, da dalj časa delajo, ljudje se morajo s svojo družino in tudi svojim psom več aktivno ukvarjati. In zdaj, če bi ga lahko ljudje pripeljali v službo, bi se tam ne samo boljše počutili, bolj sproščeno, jaz bom tudi nekaj študij navedel na to temo, kaj je Svetovna zdravstvena organizacija ugotovila in mislim, da bi bilo potrebno Sloveniji tudi nek premik na tem področju naprej narediti, tako da bomo videli, kako. Upam, da bo tudi vam zanimiva, ne glede na to, imate pse ali ne. Upam, da vam je čas danes hitro minil in da vam bo čas z mano tudi hitro minil, zato sem potrudil biti kratek, hiter. Če bo na koncu še kako vprašanje, z veseljem odgovorim. Potem pa mislim pa, da ne bom dost časa tukaj, zaradi tega, če bo kdo želel moje kontakte, imam tudi na koncu, pa me lahko kadarkoli kontaktirate. Torej, pes na delovnem mestu, oziroma mesto, učinkovitost ljudi na delovnem mestu se poveča v prisotnosti psov. Ne? Študija. Zaradi socialne podpore, ki jo ponuja pes, se oseba počuti bolj sproščeno in se izmanjša stres. To govorijo študije. Ne? Torej, jaz si nisem tega izmislil, to dejansko je dokazljivo. In če greste katerokoli moderno podjetje pogled, kamorkoli v svetu, boste videli, da so psi dovoljeni.
Jasin. Lana. Evo ga. Irio. Reči naj mi ti šat tega. Irio, tako kaj je to. Vse to ni ta sam problem, ne, kaj on je tam šef, ne? On je že začel tudi nekaj. Pa si pač veki, Pa, aha, prosila te, ne?